Sam Bruno Peroša iz Nove Vasine Dragonjo. Trenutno smo v dolini Dragonje, ker imam 15 hektarjev njiv, od tega je 2 hektarja pokritega, rastlinjakov. Sicer notri pridelujemo paradižnik, papriko, kumare. Kot ste že videli, tle pridelujemo paradižnik. Namakanje je kapljično. Nekapljični sistem, zalivamo 1 uro dnevno. Tukaj pridelujemo sorto Reli. Sadimo nekje v začetku, konc marca, začetek aprila. Ko je majhna sadika, jo privežemo za špago od spodaj. Na to jo ovijemo kot sadika, da raste, tako jo ovijemo gor. Tako vidite, da je sadika stoji na sami špagi. Sama sebe se nosi. Se za listnike da stran in se ga ovija. Tako da se začne, ko je majhen, se ga preveže in zmeraj bolj gor, zmeraj bolj gor, dokaj pije na vrh, potem pa on že sam gre dol in potem je nekje tudi konc sezone. Se doseže nekje 2,5 metra višine. Za listnike moramo zmeraj nad stran in ga ovijati. To je delo skoraj vsak dan. Pobiranje in ovijanje. Ta je šel. Tega je konc. Zdaj treba paziti pri uvijanju, da ne počne.